In po, ko sem z leti, razumeš, pač razvil neko boljšo tole. Po angliško mind-muscle connection, ne, povezavo med mišicami in možgani. In ko sem začel trenirati res uno full intenzivno, ne, se pravi vsak set do odpovedi oziroma kdaj celo čez, sem prišel do spoznanja, da pač mogoče je še to, kar delam jaz, pač preveč volumna in da bi mogoče naredil boljši napredek s manj volumna. In potem sem začel, jaz sem dosti začel gledati potem Mike Mencerja in Dorian Yatesa, ne, pač te njihove videe, njihove treninge, ne, kako so oni trenirali in ko sem pač gledal te video in pač raziskoval te stvari, ne, ta pristop do treninga, mi je bilo pač vse jasno, ne, pač zakaj bi rabil delati drugi set, če pa pač daš maksimalen trud pač v en set, ne, ker pol vsak dodaten set, ok, stimulira malo več rasti mogoče, ampak za stimulacijo te malo več rasti si narediš ti dosti večjo luknjo v regeneraciji in se boš potem posledično slabše regeneriral od tega treninga. In naslednjič ne boš tako močen, kot bi bil če ne, ne, in boš posledično naredil slabši napredek. Zdaj, rad bi izpostavil, da pač Mike Mencer in Dorian Yates stil treninga, če to, zdaj sem začel jaz to prakticirati, se pravi, zdaj jaz treniram tako, da delam samo en set na vajo in vidim, da še boljše napredujem, kot prej, ko sem delal dva seta na vajo. Se še boljše regeneriram, še bolj močen sem na pač vajah, ko jih delam in pač dejansko vidim še boljši napredek. Bi pa rad izpostavil, da zdaj, zato ker jaz to delam, ne pomeni, da je pač zdaj to idealni pristop za pač vse in da bi zdaj vsi mogli trenirati tako, kot jaz, Dorian Yates in Mike Mencer, ne. Predvsem zaradi tega, ker recimo začetnikom jaz ne bi svetoval tega načina treniranja, zaradi tega, ker začetniki v bistvu še nimajo tako dobro razvite pač povezave med mišicami in možganov, še ne tako dobro čutijo mišico in ne potiskajo setov do odpovedi, ne. Ne vejo, kaj je to pač res tisto pravo intenzivno treniranje. In kot tretje pač nimajo še osvojene pač te, kako bi rekel, pač izvedbe vaje, ne, se pravi, njim je treba še vaditi izvedbo, ne, da pač to poštimajo, ne. Zato v primeru nekih začetnikov pač je definitivno bolj smiselno pač imeti malo več volumna, recimo tam nekje med 2 in 4 sete na vajo, ne potiskati stvari do odpovedi, prosto pač vaditi gib, ne, in pač probati, razumeš, začutiti mišico in to. In potem, ko postaneš pač bolj napredena, ne, in ko se naučiš pač čutiti mišico in pač trenirati bolj intenzivno, potem pač lahko pripelješ dol volumen, zaradi tega, ker više, kot je intenziteta, manj volumna rabimo za stimulacijo mišične rasti. Se pravi, volumen ne bom rekel, da je nepomemben, zaradi tega, ker zdaj spet, če bi ti šel enkrat na teden v fitness in naredil samo en set, ti ne bi optimalno napredoval, definitivno ne, pač samo en set za eno mišično skupino, ne. Ampak volumen je pomemben, ampak je pomemben do neke točke. Ko presežemo to točko, v bistvu pridemo do nekega junk volumna, se kliče. Se pravi, ko delamo neke ekstra sete, neko ekstra delo, katero ne stimulira nobene dodatne rasti, ampak ustvarja dosti večje pač luknje v regeneraciji, ne. Regeneracije, ne? Ja, se mi zdi pomembno, ker si omenil izpostavil, da gre do failure, se pravi do tiza, ker ne moreš več. Ampak res po mojem začetniki, tisti, ki začenjajo, ne znajo to. Ne? Recimo, jaz sem videl Ja, par ampak tvojih storijev, kaj pomeni to until failure. Pač, zadnje ponovitve, recimo na bicepsu, ti ne moreš več narediti, oziroma stiskaš prav zadnje stvari ven. In tu je res rabiš neke kilometrine, da se naučiš to. Ker pač ja, kot prvo moraš imeti pač neko pravilno, pač moraš čutiti mišico, zaradi tega, ker pač dosti ljudi bo potem začelo pač, ne vem, metati teži in uporabljati vse druge mišice, razen tiste, ne. Zdaj, do odpovedi, kako bi definiral odpoved, da mišica ne more narediti niti ene več pač koncentrične ponovitve, ne, se pravi, da ti ne moreš več pripeljati teže gor. Potem pa, če recimo ti si pomagaš drugo roko in da delaš še negative, to je pa v bistvu pol že čez odpoved, ne. Zdaj, začetniki, ja, večina jih ne zna trenirati do odpovedi, zaradi tega, ker oni odpovejo pač mentalno, že preden odpovejo pač fizično, ne. Se pravi, oni razumeš, ko jim rata težko in to, bojo prosto pač spustili težo, ne. Medtem ko rata težko, takrat lahko še dosti več stisneš, ne. Nekateri kot začetniki pa dejansko znajo to narediti, ampak vseeno ne bi svetoval zaradi tega, ker kot začetnik pač, razumeš, iz stališča varnosti je bolj smiselno pač trenirati, prvo se naučiti pač izvedbe in to, mogoče malo višji volumen in potem pač
proti stopnjevati intenzitet. Ja, pa je tako, imaš več potencijala kot začetnik, lahko preneseš več volumna, neverjetno. Mislim, kako bi rekel, kot začetnik pač se ti tebi telo odziva na vse. Ti kot začetnik ne rabiš trenirati do odpovedi. Hmm. Ti kot začetnik pač dejansko lahko treniraš samo tako, da dobiš malo pampa, tudi če končaš s tremi ponovitvami v rezervi in boš stimuliral ful rasti samo z tega. Ne? Zdaj več volumna pač oni lahko tolerirajo več volumna, ker trenirajo manj intenzivno. Ne? Če ti treniraš manj intenzivno, potem je lahko treniraš več volumna. Hmm. Če ti treniraš bolj intenzivno, da greš do odpovedi, boš logično pač lahko toleriral manj volumna. Ne? Tako da jaz ponovadi imam tako pri strankah, no, da čisto no, totalnim začetnikom, ne, ko nikoli še niso bili v fitnessu, dam ja, tam 3 do 4 sete na vajo, tam recimo prve par mesece treninga, ne, pač oni ne trenirajo do odpovedi, ne, oni se prosto učijo gip in pač to. Ne. In potem, ko postanejo malo bolj napredni, ko dejansko začnejo že pač bolj intenzivno trenirati, začnejo čutiti mišico, obvladajo gip, potem v bistvu začnemo stopnjevati intenziteto treninga in po potrebi damo dol volumen treninga, recimo gremo na 2 seta na vajo, ne? In potem, če je človek, ko je človek uno že res advanced, ko vidim, da pač res uno zna, da ide do odpovedi vse, da ima pač, da čuti mišico, da vse pravilno izvaja, potem mogoče bi šel na ta pristop, da greš recimo en set na vajo, ne? Ker range ponovito pa imaš na tem nižjem volumnu? Koliko ohranješ? 8, 4, jaz imam 8, tam 12. Recimo med 4 in med 12. Aha. Kakšne, recimo do 15 grem pri kakšnih res izolacijskih vajah, recimo kakšni, ne vem, rear delt flies, ali pa ne vem, kakve trebušne mišice, ali kaj tazga, ne. Ampak pri večina vajk imam tam med 4 in 12. Zdaj ponovadi na kakšnih bolj, ful odvisno od vaja, kakšne bolj izolacijske imam ponovadi malo više ponovitve, kakšne bolj kompleksne imam ponovadi malo nižje ponovitve. Ponovadi manj kot 4 ponovitve ali manj kot 3 ponovitve ne bi nikoli delal kot pač bodybuilder zaradi tega, ker pač ni potrebe po temu in v bistvu je ful velik risk za poškodbe, ne? Če ti dvigneš enkrat ali pa dvakrat pač neko max težo. Ne? Ja, tisto je že powerlifting. V bistvu že ful riskiraš poškodbe. Zdaj, če ti nisi nek tekmovalen pač powerlifting ali powerlifter ali pa strongman, ne? Ne vidim potrebe, da bi pač to delal. Ne? Zato pač bi jaz imel tam 3 ponovitve ali več. Ne? Zdaj, te nizke ponovitve so vseeno pač potrebne za neko optimalno, neko optimalen napredek v moči. Ne? Tako da recimo pač tam med 3 in 5 ponovitev definitivno pač vključujem na programe in to po 3 pa ponovadi nikoli ne grem. Kar je pa nad 15 pa ponovadi tudi ne. Tja do 15 bi šel max in še to samo pri izolacijskih vajah, ker kar je nad 15, razumeš, je že težko je držati, glavni razlog je težko je držati koncentracijo in dejansko narediti, ne vem, recimo, če ti rečem, naredi 5 ponovitev do odpovedi, ali pa naredi 30 ponovitev do odpovedi. Dosti lažje ti bo dejansko narediti 5 ponovitev. Pač naredi, da boš 5 ponovitev, me boš težil, ki lažem, boš pa odpovedal in odložil. 30 ponovitev pa boš zelo težko ti držal fokus in naredi vsako ponovitev perfektno in potisnil do odpovedi, ker bo pač dejansko toliko dlje časa trajalo vse skupaj. Ne? In pač plus nabijaš volumen s tem. Ne? Kumaš pa recimo split, zdaj trenutno